Lepo pozdravljeni. Pri soočanju z življenjskimi izzivi smo ljudje pogosto nehote ali nevede negativno naravnani do sebe, do drugih ali do življenjskih situacij, v katerih se znajdemo. Take situacije in tak odnos pa navadno vse skupaj samo poslabša. Danes bomo spregovorili o pozitivnem trikotniku, o načinu konstruktivnega reševanja in delovanja. Z nami v studiu pa sta Brane Krapež in Leo Ivandič iz šole čustvene inteligence. Lepo pozdravljena oba v našem studiu. Pozdravljeni. Čisto za začetek eno vprašanje. Izbrala sta dokaj nenavadno ime. Povezala sta neko pozitivnost in trikotnik. Zakaj? Kaj pomeni pozitivni trikotnik? Ja, trikotnik kot lik sva izbrala zaradi tega, ker je povezan številko 3. Ima 3 stranice, 3 oglišča. Program naš pa se ukvarja oziroma obravnava 3 človekove identitete. In to so psihološka identiteta, socialna in duhovna. Se pravi, da skušamo odgovoriti na vprašanje, kakšen sem in kako delujem jaz kot psihološko bitje, kot socialno bitje v odnosih z drugimi ljudmi in tudi kot bitje zavesti ali duhovno bitje. In te 3 identitete simbolično seveda predstavljajo 3 oglišča pozitivnega trikotnika. Zato, za ta pridevnik pozitivni sva se odločila pa zato, ker ta pridevnik pravzaprav nekako večplastno opredeljuje celoten program. Se pravi, da katerakoli pozitivna sprememba na področju ene od 3 identitet se zgodi, ima to pozitiven vpliv tudi na drugi 2. Tudi program je namenjen tudi temu, da odgovorimo na 3 pomembna vprašanja, in sicer kako vzpostaviti pozitiven odnos do sebe, kako vzpostaviti pozitiven odnos do svojega okolja, se pravi do drugih ljudi, do življenjskih izzivov, s katerimi se srečujemo, in kako vzpostaviti in ohranjati stik z izvirom pozitivne energije v sebi. In morda še kot zaključek, v programu ne iščemo krivcev, ne iščemo izgovorov, pač pa rešitve. In to je nekaj, kar celotnemu programu daje ta pozitivni predznak. Leo, Brane je omenjal 3 identitete. Kaj je to? Kaj je mislil s tem? Ja, vsak človek kot bitje se pravzaprav identificira na eni strani ali pa odvisno od tega, v kakšni situaciji se znajde, in seveda smo vsi vedno postavljeni znova pred sami sebe. A ne? Imamo identiteto, za katero verjamemo, da je naša osebna ali psihološka identiteta. Potem, ko se znajdemo v raznih socialnih situacijah, bi lahko rekel, se ukvarjamo s to socialno identiteto, jo izražamo, jo tudi prilagajamo dostkrat. In seveda imamo potem tudi duhovno identiteto, lahko bi rekel, da je to tisti del nas samih, ki je povezan z srčiko naše zavesti o sebi. Mogoče je mečkano mističen izraz, ampak mislim, da kar ustreza. Pa so te identitete enako zastopane pri človeku ali opažate, da morda katera prevladuje, katera pa potrebuje morda več nege ali spodbude? Pravzaprav kar vse 3 potrebujejo nekaj nege in spodbude. Gre za to, da ljudje se razvijamo celo življenje. Sicer pripisujemo v otroštvu tisti krucialni del, ko se razvijajo te ključne stvari, ključne predstave o samem sebi, osnove za našo identiteto ali pa neka baza. Ne? Potem kasneje v življenju se pa to ves čas nadograjuje. Vsak človek v življenju pride nekje v situacijah do nekega zastoja. Še posebej zaradi tega, ker nihče od nas ni bil, ali pa zelo redki, so bili deležni idealne vzgoje. Torej, starši, ki so bili naši glavni vzgojitelji, pa naši sorodniki in potem kasneje učitelji, lahko bi rekel, da predstavljajo osebje, ki je pravzaprav na nas preneslo samo tisto, kar so sami znali. Skozi načine, kako so nas spodbujali, kako so nas kritizirali, kako so nas usmerjali v življenju, te načine smo mi potem ponotranjili. Ali drugače, tako kot so starši ravnali z nami, tako smo se tudi mi naučili ravnati s seboj.
In od tega samo obravnavanja je odvisno, kakšna je zdaj naša identiteta na posameznem polju. Nekdo je recimo bolj veš ali pa bolj razvit v tem socialnem smislu, hitreje vzpostavlja kontakte, se znajde, je elastičen in se tukaj lahko razvija naprej. Nekdo je recimo v smislu te psihološke identitete bolj razvit, torej ima to introspekcijo, sposobnost upogleda vase bolj razvito, bolj razume samega sebe, pa je morda manj vešč na tem socialnem področju, je zaprt, je tih, ne ve pravzaprav kako pristopati v nekaterih situacijah. Nekdo tretji recimo pa je popolnoma brez neke duhovne identitete oziroma sploh ne ve, zakaj se tukaj gre, ker v domačem okolju pravzaprav tega niti niso živeli, da bi lahko on dobil kontakt s tem in razvijal ta del sebe. Tako da pozitivni trikotnik nam pomaga, da na vsakem od teh področji naredimo en pomemben korak naprej. Zato, ker vsako od treh področji se pravzaprav je izvano v vsaki situaciji. Lahko bi rekel, da se v tem programu učimo samopodpore na teh treh temeljnih ogliščih. To pomeni, kako podpreti samega sebe v smislu razumevanja, da bolje razumem ozadje svojih reakcij. Na kakšen način pristopiti v odnosu do drugih, da znam biti pozitivno naravnan v teh reakcijah, ker marsikdaj smo negativno nastrojeni, in na kakšen način vzpostaviti kontakt z izvorom svoje pozitivne energije oziroma kako se razviti kot duhovno bitje. Le omenja tri oglišča. Se lahko malo bolj posvetiva vsakemu izmed njih? Da, recimo to oglišče, ki je posvečeno razvijanju socialnih veščin, je v bistvu zelo pomembno, ker ljudje smo socialna bitja in smo hočeš nočeš odvisni tudi od drugih ljudi. In v kolikšni meri se bomo znašli v tem svojem socialnem okolju, predvsem tem ožjem socialnem okolju, to so ljudje, s katerimi živimo, delamo, s katerimi se srečujemo redno ali pa občasno, je zelo pomembno, kaj bomo lahko tem ljudem dali in kaj bomo lahko od njih dobili. In to, koliko bomo in kaj dobili, to ni mišljeno samo neke materialne dobrine, ampak tudi seveda to, ampak tudi izmenjava nekih zanimivih in koristnih predlogov, idej, nasvetov, čustev, medsebojne podpore, spodbude in tako naprej, medsebojnega razumevanja. Vse to sodi k tej izmenjavi v socialnem okolju. In koliko tega bomo dobili ali pa mi lahko dali drugim, je odvisno predvsem od naših socialnih veščin. Ne samo od tega, ampak tudi od socialnih veščin. Se pravi, ali znamo druge ljudi spodbuditi k temu, da nam pomagajo in nas podpirajo pri doseganju nekih naših ciljev in ali znamo tudi mi razumeti njih in podpirati njih, ko to potrebujejo. In seveda, če vse to znamo, potem si bomo pridobivali prijatelje in podpornike v svojem socialnem okolju. Če pa tega ne znamo, dostikrat nehote si ustvarjamo nasprotnike in napetosti v odnosih. In če pogledamo zdaj, katere so to socialne veščine, če ne štejem samo nekatere izmed njih, to je sigurno umetnost poslušanja in uživljanja v druge ljudi. To je ena stvar, potem druga stvar je umetnost nekega primernega sporočanja in umetnost ravnanja v konfliktih. In na vseh treh področjih se pa vedno pojavljajo tudi čustva, tako da je seveda tudi pomembno, da razumemo, zakaj se čustva pojavljajo, kakšna je njihova funkcija in kako je treba z njimi ravnati. Če se malo dotaknemo tega uživljanja v druge ljudi in poslušanja drugih, zakaj je to pomembno? Marsikdo bi se vprašal, zakaj bi si jaz jemal čas za to, ker imam že sam dost svojih drugih težav, ampak to ima smisel, ne? Zlasti, ko gre za pomembne odnose. Ne? Kadar si mi vzamemo čas za drugega, mu pozorno prisluhnemo, ga skušamo razumeti in skušamo tudi razumeti, kako je biti on, kako je biti v njegovi koži, drugi to našo pozornost doživlja kot izraz naklonjenosti. In seveda potem je tudi bolj sproščen,
večje medsebojno zaupanje, bolj se tudi odpre. In tudi on je potem bolj naklonjen do nas. Tako da to je en moment in to seveda veliko prispeva in to je naš prispevek, ne, k odnosu, k neki večji medsebojni bližini, zaupanju. Drugi razlog je pa to, da bolje, ko mi razumemo tega človeka in kako on funkcionira in razmišlja, so tudi potem naši odzivi bolj ustrezni. Poglejmo primer, recimo, da je mož ljubosumen na ženo in zdaj žena, če ne pozna, seveda je neprijetno, ne? To ljubosumje, izpade ljubosumja zlasti, če so neutemeljeni in krivični, ne? So za ženo zelo neprijetni. Ne? Ampak, če bi se ona poskušala uživeti, kako je njemu in zakaj, odkud to izvira, to ljubosumje, bi ugotovila, da je v njemu prisoten strah in ta strah je prisoten v tem njegovem otroškem delu psihe. Strah pred tem, da bo on izgubil pozornost in naklonjenost svoje partnerke, ker bo ona to ljubezen lahko dajala nekomu drugemu. Ne? To je zdaj več možnosti, seveda lahko je to, lahko so to neki drugi moški, ampak lahko je tudi ljubosumen na otroke, na njene sorodnike, ki jim ona posveča veliko pozornosti. Ampak v principu ozadju je strah. Strah pred izgubo ljubezni. In če ona to ve, da sicer je objektivno je čist neosnovan ta strah, ampak v njegovem subjektivnem svetu je pa zelo realen. In če pokaže neko večje razumevanje in to do njega in potem lahko drugače se odreagira. Seveda je ta človek potrebuje tudi pomoč nekoga, ki strokovnjaka, ne, ki bi mu pomagal, da te strahove premaga, da vidi, da je ta otroška logika zgrešena. Ampak lahko tudi partnerka pomaga v smislu, da mu da vedeti, da namerava z njim biti, da to, da ima tudi neke druge ljudi rada in da so jih pomembni, ne pomeni, da njega nima. Skratka, so odzivi takoj drugačni, če nekoga bolje razumemo. Leo, kakšni pa smo danes ljudje? Ker ta program sta namreč zasnovala glede na dolgo izkušnjo spredavanj dela na šole čustvene inteligence. Kaj sta ugotovila? Zakaj sta izbrala ravno tak program, kjer se dotikate teh treh identitet? Kakšni smo ljudje? Zakaj potrebujemo recimo tak program? Ja, ljudje pravzaprav potrebujemo nek program, ne? Zato, da bi lahko prerasli tiste omejitve, ki smo jih vede ali ne vede pridelali v otroštvu. Z njimi se srečujemo v razno raznih situacijah, recimo ena taka, kot jo je Brano omenil, z ljubosumjem. Vsakodnevno se srečujemo s situacijami, ko smo mi kritizirani ali ko mi kritiziramo druge, ko smo jezni ali pa nezadovoljni, ko se srečujemo izzivi, za katere verjamemo, da jim nismo kos in podobno. Skratka, v vseh teh situacijah se pokaže pravzaprav, kako reagiramo, na kakšen način skušamo rešiti situacijo, torej kako jo mi ocenjujemo, na kakšen način ocenjujemo sebe v njej, kako močnega. In te ocene so pogosto avtomatične, hitre in nezavedne. In namen programa je pravzaprav ta, da ljudje razvijajo nekak boljši vpogled vase, da začenjajo postopno razumevati ozadje svojega reagiranja. In da spoznajo, da način, kako se vedejo v situacijah, še posebej tisti, ki so neprijetne, ni prirojen, ampak je naučen. In dejstvo je, da tisto, česar smo se enkrat naučili, na en način se lahko danes naučimo ponovno drugače, ustrezneje ali bolje. To pomeni, da lahko svoj odnos do sebe ali pa do neke situacije, ki je, ki pravimo negativen oziroma nekonstruktiven, neustrezen, spremenimo v pozitivnega, v takšnega, da bo ustrezen. Torej, gre za učenje na eni strani vedenja, po drugi strani pa gre za odpiranje temu, da lahko spremenimo svet svojega notranjega doživljanja. To pomeni, da sebe nehamo obsojati v situacijah, ko recimo naredimo napako, ko nam kaj ni šlo dobro od rok, ali pa recimo, ko vidimo, da nas drugi ne upoštevajo, ampak da se naučimo ločiti
med dvema pomembnima stvarema. Eno je torej bitje, da znamo razumeti, da smo mi kot bitje v osnovi vedno dobri, da pa so naša vedenja, naše reakcije in tudi naše doživljanje v nekaterih situacijah pa lahko neustrezni. To pomeni, da se naučimo razločiti med obema pojmama in kritizirati spet na nek konstruktiven način izključno in samo vedenje. Kadar začnemo zasledovati tak način pri sebi, se potem odprejo mnoga vrata za spremembo. Kadar namreč, če pogledamo recimo samo odnos do sebe, obsodimo celo bitje, celega sebe, da smo recimo neustrezni, neumni, pokvarjeni, zato ker smo ravnali v eni situaciji nepošteno ali pa nepremišljeno, potem obsodimo celo bitje in se s tem identificiramo. In lahko bi rekel, da zapremo možnost za spremembo. Če pa znamo identificirati vedenje, ki je bilo neustrezno, ali pa motiv, ki nas je peljal, potem pa lahko na tem delamo, na tem se spreminjamo. Torej, če bi skušal še bolj nakratko odgovoriti na vprašanje, zakaj je ta program, zaradi tega, da človek odpre polje sprememb na vseh tistih področjih, kjer potrebuje neko pomoč, da bi prerastel tisto, kar je v otroštvu pridelal in kjer sam ne zmore narediti koraka naprej. Teh situacij pa pač v življenju, pri vsakem človeku, več ali manj. Sicer omenjate situacije. Tisto, kar me zanima, je, ali nas naše kulturno okolje kaj posebej zaznamujejo. Ali če rečem drugače, ali ljudje pridejo z nekim podobnim vzorcem, s podobnimi željami, s podobnimi izzivi, ali so zelo pestri in zelo različni. Ali bi lahko rekli, da imamo Slovenci v našem kulturnem okolju nek skupni imenovalec nekih izzivov, ki so bodi si posledica otroštva ali drugih situacij? Jaz se skupnim imenovalcem izogibam, kolikor se le da, zaradi tega, ker posplošujejo. Pretirano, ne, v človeku se pokaže tako, še posebej, ko se začne enkrat odpirati, ne, lupiti, tako kot čebula, ne, plast za plastjo, da je vsak pravzaprav zgodba zase. In mislim, da je pri delu z ljudmi treba to še posebej upoštevati, da je vsak človek res specifičen in da nekaj, kar smo ugotovili pri drugih, ni dobro posploševati. Sicer pa, če že, ne, poskušamo pogledati tako iz splošnega zornega kota, imamo Slovenci predvsem težavo s tem in to prejšnje generacije, da so pretirano socializirane. To pomeni, da ne upoštevajo svojih želja, svojih hotenj, ampak da so se navajeni oziroma naučeni na nek neustrezen način prilagajati družbenim normam. Da predvsem vejo, kaj je treba in kako je treba, ne pa kaj sami hočejo v neki situaciji. Tako da se mogoče s tem soočamo več, še posebej pri ženski populaciji, ali pa, lahko bi rekel drugače, pri ženski populaciji na en način, pri moški pa na drug način. Danes pri mlajših, a ne, se srečujemo pa s problemom razvajenosti. S problemom tega, da so obdani za obiljem vsega in da pravzaprav niso pripravljeni upoštevati družbenih norm, ampak da se spet na nek neustrezen način ukvarjajo s seboj in da se pravzaprav ne znajo pravilno prizemljiti v okolje in poiskati rešitve na način, ki je primeren, ki je socialno sprejemljiv. Tako da lahko bi rekel, da se srečujemo z dvemi različnimi generacijami, z dvemi različnimi načini vzgoje, kajti človek je, če ga pogledate, pravzaprav rezultat vplivov okolja v veliki meri. In vse to, kako smo se naučili ravnati, je pravzaprav v veliki meri naučeno. Brane, to tretje oglišče ima še vedno malo matra. To, kot je nekako imenovano, poiskati ta svoj notranji del, osrediščenost, tudi meditacijo vključujete v svoj program. Zakaj? Da, to je povezano v bistvu s tem izvorom pozitivne energije v sebi, ampak tudi z izvorom miru, z izvorom neke notranje distance do dogajanja okrog nas in v nas samih, kar nam omogoča, da se na situacijo odzovemo bolj ustrezno. To je ena, bom rekel, subjektivna pozicija, ki nam daje možnost izbire. Dostikrat na različne situacije se odzivamo avtomatično, naučeno. Ne? In kadar se odzivamo tako avtomatično, naučeno, so dostikrat odzivi tudi situaciji neprimerni. Ker pravzaprav odzivamo se predno zares razumemo,
kaj nam drugi sporoča, zakaj tako ravna, kakšni so njegovi motivi. In potem je tudi naš odziv seveda neustrezen. To, da znamo doseči nek notranji umik vase, v neko področje notranjega miru, pa nam omogoča večji pregled nad situacijo in s tem tudi možnosti izbire, kako se bomo odzvali. In to je en zelo pomemben moment, da se odzovemo umirjeni, ne v nekem afektu, ne iz prizadetosti, ne iz jeze, iz strahu ali nekih drugih čustev, ampak iz nekega notranjega miru. Seveda ni pa to dovolj. Ne? Pomembno je pa tudi, da ugotovimo glede naših preteklih odzivov, ki niso primerni, kje je ta zgrešena logika, ki je ponavadi, jaz si kar rečem, otroška logika, naučena nekoč v otroštvu, in to logiko preseš, ter ugotoviti, kako bi bilo pa bolj primerno ali pa boljše se odzvati v neki situaciji. In potem je treba to tudi izvaditi. Se pravi, aha, zdaj ugotovil sem, kako ni dobro, kako bi bilo boljše in zdaj je treba poiskati nek notranji mir v sebi in potem preprosto vaditi tudi te odzive. Ne? Vaditi vzpostavljanje tega miru v sebi in vaditi pravilno odzivanje v situaciji. Ko ste omenili vajo, kako vaditi oziroma koliko časa je potrebno vaditi? Če smo prej rekli, da nas določene stvari iz otroštva zaznamujejo, postanejo naša prepričanja, pogledi na nas. Je sploh kdaj možno v resnici potem to dokončno spremeniti ali se tudi tega na nek način bolj naučimo kot neke vrste rutine, da reagiramo drugače? Torej, ali smo kdaj v resnici potem resnično spremenjeni ali se samo naučimo drugače reagirati? Ja, sprememba je sigurno možna. Torej, vsak človek lahko spremeni svoje vedenje. To je tisto najbolj površinsko. Lahko bi rekel, ne bom ravnal tako, ampak drugače. Danes ne bom kozarca odložil na tisti rob mize, ne? Čeprav sem tja navajen, ampak ga bom odložil drugače. Seveda se bomo vsakič, ko se bomo srečali s to spremembo, hoteli odzvati na star način. Zaradi tega je treba zvadbo v sebi vzpostaviti kot nekakšne opozorilnike, ki nam pravijo, aha, ne zdaj tako, ampak drugače. To je ta bolj površinski aspekt. Bolj notranji aspekt pa je ta, da se naučimo regulirati tudi svoje doživljanje. Torej, da registriramo, na kakšen način se v tej situaciji počutimo, oziroma kakšen je naš notranji dialog. Kaj sam sebi rečem, ko skušam znova ravnati, ko opazim, da skušam ravnati na star način, kako pravzaprav se skušam motivirati, da bom ravnal drugače. In tudi ta del lahko spremenimo. To pomeni, da na nek način sprogramiramo drugačno mišljenje, da sprogramiramo drugačno čutenje in da sami sebe skozi to vadbo usposobimo, da to postane del našega bolj spontanega, celostnega vedenja, kako opravimo neko stvar. In zaradi tega se je treba na situacije, v katerih vemo, da bomo v njih prišli in da so neprijetne in da bomo v njih reagirali zelo verjetno na način, ki ni ustrezen. Da bo prišla kakšna huda jeza ali pa da se bomo potem kujali cel dan. Ali pa da nam bo kako drugače neprijetno. Da te situacije pravzaprav pregledamo, razčlenimo in da znotraj njih poiščemo načine, seveda ob pomoči učiteljev, načine, ki so ustreznejši. In potem te načine vadimo. Stvar sploh ni težka, je zelo enostavna, ker mi smo se mnogih stvari naučili skozi opazovanje in se nam zdi, da so ta vedenja zdaj spontana, marsikdaj celo, da nam je to prirojeno. V resnici pa je veliko tega naučenega. Tako da, kar je treba narediti, je to, da se znamo zaustaviti v neki situaciji in se na teh treh ogliščih, lahko bi rekel, zazreti vase, spremeniti tisto, kar je treba spremeniti in zastaviti na enih, lahko bi temu rekel, ozkih življenjskih področjih življenje drugače. Namreč sprememb se nima smisla lotevati kar vse poprek. Ampak izberemo ozka področja v življenju. Recimo, lahko je to situacija, ko zjutraj odhajamo v službo in se naš partner, recimo, kot po pravilu, vedno znova obera in mi zamudimo zaradi tega 5 minut. To je situacija, v kateri mi, ko skušamo recimo partnerja pospešiti, da bo
pravo zadevo hitreje. Smo recimo lahko nekonstruktivno kritični in potem, ko se tako zderemo z neko hudo jezo nanga, se v avtu, ko se peljemo recimo sami v službo, potem obsojamo še sami sebe, izberemo torej to osko področje, kako smo ravnali, kako bi bilo ustrezno ravnati in kako spremeniti odnos do sebe v tej situaciji. In ta oska področja se da zelo, zelo fino regulirati oziroma spremeniti. In na ta način se tudi mi v programu fokusiramo na situacije, v katerih se v življenju znajdemo, ki so običajne, v katerih vemo, da nam stvari ne grejo dobro od rok in jih potem pregledamo po teh treh osnovnih ogliščih. Torej, kaj narediti v odnosu do samega sebe, kako razviti pozitivnejši odnos do sebe, kako se razumeti, torej zakaj tako reagiram in ne drugače, na kakšen način regulirati svoje vedenje, ga spremeniti, da bo pozitivnejše do našega partnerja, da bomo znali stvar povedati na nek ustrezen način, ne da bi ga obsojali, in na kakšen način izvesti predpripravo, da si bomo odprli večjo možnost izbere, da takrat, ko bo situacija prišla, da se ne bo pred nas postavil znova tisti zid, ko ne moramo izbrati, pa si rečemo, se bi jaz drugače, pa nisem mogel, ampak da vemo, da obstaja izbira in ne samo to, da vemo, da obstaja izbira, mi izbiro imamo že pripravljeno. In to je tisto, kar celo stvar naredi potem bolj pozitivno. Za zaključek še, ta predizbira se mi zdi res nekaj takega zanimivega. Lahko malo pokukamo v ta pozitivni trikotnik, v to tretje oglišče. Pa kakšen primer recimo priprave na to izbiro nam lahko podate? Kakšen tak primer, kaj lahko naredimo? Različne situacije v življenju so. Zelo pogosto reagiramo burno in nepripravljeno v situacijah, ko čutimo, da smo izvani. Ko nas žalijo, ko nas kritizirajo, ko verjamemo, da se neupravičeno jezijo na nas, ko nam dodelijo kakšno nalogo, ki recimo nismo kos, pa se nam zdi, da od nas pričakujejo nemogoče stvari. To so vse take situacije, kjer reagiramo zelo, zelo spontano. No in v taki situaciji, kaj vem, recimo šef pride in nam reče, da imamo neko stvar za narediti in vemo, da bo to pač se podaljšalo čez vikend, mi pa smo se odločili, da gremo z ženo na izlet. In lahko smo zdaj tiho, šefu ne rečemo nič in se doma razpištolimo pred družino, ker je tam možnost izraziti nezadovoljstvo in potem pridemo v službo, kakor češ, da se nič ni zgodilo, ali pa izberemo drugo možnost, da pravzaprav se odločimo, da bomo šefu povedali stvari na nek konstruktiven način. In to je treba zdaj zvaditi. Torej, treba je pogledati, kaj nas v tistem momentu blokira, da se recimo ne upamo postaviti zase v tej situaciji. Kje nas zmanjka? Katera čustva se v tem momentu pojavljajo? Skušamo pravzaprav v prvem koraku razumeti samega sebe. Kakšna je naša reakcija in zakaj je taka, kot je? In ukvarjamo se zelo s tem, da pogledamo, iz katerega dela psihe, jaz pravim včasih, iz katerega predala psihe takrat zajemam. Ali gre za neko otroško logiko, to pomeni, da se počutim nemočnega, nerazumljenega in da čutim, da rabim neko podporo. Ali reagiram iz pozicije, da skušam zagovarjati neka pravila, neke rigidne norme, in sem pokroviteljski do drugih, ali znam biti v situaciji tak, da racionalno vidim, kaj se v situaciji dogaja in reagiram v skladu s tem, kar situacija od mene zahteva oziroma kar jaz hočem v njej dosežiti. To so, lahko bi rekel, tri predali psihe, otroški, starševski oziroma roditeljski in odrasli, ki jih tukaj uporabljamo. Skratka, kako raziščemo to svoje ozadje, lahko bolje razumemo, kaj se je zgodilo in to je potem tudi temelj za to, da izberemo iz katerega dela samega sebe bomo zdaj reagirali in kakšna bo ta reakcija. Priprava na boljšo reakcijo je narejena iz tega, da pravzaprav premišljamo, pogledamo, katere opcije so nam na voljo in izberemo tisto, ki bi bila v neki situaciji mogoče najboljša, lahko imamo celo kakšno rezervno. In potem to, lahko bi rekel, vadimo na tak način, da si najprej napišemo, da si zapomnimo, kaj je tisto, kar je za nas pomembno. Potem pa marsikdaj v skupini uporabljamo celo take psihodramske situacije, kjer lahko to zvadimo.
nekdo nastopa v vlogi šefa, ali neprijetnega, ali jeznega soproga, ali neobogljivega otroka, mi smo pa v vlogi nekoga, ki se zdaj uči, ali pa celo izberemo nekoga, ki bo namesto nas opravil to stvar in opazujemo, kaj se v tej situaciji dogaja. Tako da smo recimo izven situacije in na ta način pravzaprav se usposabljamo za to, da vidimo situacijo nekako izven upletenosti, da smo lahko rezervirani v odnosu do tega, kar se dogaja in da počasi, počasi razumemo, kaj pravzaprav bi bilo za nas najbolj smiselno narediti. Vrane, še za zaključek tega našega pogovora, tri pomembne stvari, za katere bi bilo dobro, da jih vsak, rekla popotnik osebne preobrazbe, ve, ko stopa na tako pot. Ja, ena stvar je to, da je dobro, da ve, da je tako on sam, kot vsak drug človek, kot bitje pozitiven in dober. Ni nujno pa, da so pozitivni in dobra tudi vsa vedenja in obnašanja, tako naša kot obnašanja drugih ljudi. Se pravi, zelo pomembno je ločiti bitje od obnašanja, bitje od mnenja, bitje od želje in tako naprej. Druga stvar, ki je pomembna, je, da se zavedamo, da v medsebojnih odnosih prihaja do nesporazumov, do napačnih interpretacij oziroma razlag obnašanja drugih ljudi. In da je dobro to preveriti in priti do nekega bolj objektivnega uvida v to, kar se dogaja. In tretja stvar, ki je pomembna, je, da se naučimo opreti nase in da se naučimo poiskati to oporo v sebi. Seveda potrebujemo marsikdaj tudi oporo pri drugih ljudeh, kar ni narobe. Tisto, kar je slabo, je, da če ne znamo opore najti v sebi, da smo potem vedno in znova odvisni od opore in podpore drugih ljudi. Tako da je zelo pomembno znati poiskati to podporo v sebi samem. Ta misel mi je zelo blizu in se vama najlepše zahvaljujem za obisk v našem studiju. Vam pa seveda želim, da bi našli način, moč in voljo, da se oprete nase, zaupate svojemu življenju, zaupate sebi. Hvala lepa za pozornost. Nasvidenje.